Lepo pozdravljeni. Ja, v imenu poslanske skupine SMC sem danes predsedniku republike prenesla 4 kandidate kot možne dobre kandidate za ustavne sodnike. Povedala, da poslanska skupina ima željo oziroma pričakovanje, da se o vseh 4 kandidatih odloča istočasno. Povedala, da vsekakor razumemo, da bo potrebno še dodatno usklajevanje z ostalimi vodji poslanskih skupin, zato da predsednik republike pride do kompromisnega predloga, ki bo seveda deležen ustrezne večinske podpore, in da se kot poslanska skupina SMC zavedamo državotvornosti in pa odgovornosti oziroma v teh procesih imenovanja. Predsednik mi je potem tudi povedal, da sam že ima 3 tovrstne kandidate, za katere ocenjuje, da imajo ustrezno že večinsko podporo. Pri enem od kandidatov pa nekako se še te procesi še tečejo, ta usklajevanja z vodji poslanskih skupin, tako da sva se dogovorila, da se predvidoma še na enem posvetu potem sestanemo in da uskladimo potem še omenjenega 4. kandidata in da potem predsednik predlaga še uradno v državni zbor ta seznam 4 kandidatov in da potem o tem odločamo. Poimensko ne želim nikogar izpostavljati v tem procesu, ker gre, kot rečeno, še za proces usklajevanja. Smo pa vsekakor pravzaprav zelo celovito seznanjeni z temi kandidati in verjamem, da bodo potem tudi dobili to ustrezno podporo. Seveda je za nas zelo pomembno. Veste, prinašamo 35 glasov, naši glasovi pri ustavnih sodnikih zanesljivo so glasovi, ki sledijo državotvornim kriterijem tega, da gre za visoko usposobljene strokovnjake z temu ustrezno tudi že preteklo kariero in pa dosežki, ki imajo seveda tudi svetovno-nazorsko, bom rekla, v prihodnost usmerjeno vizijo na delo in pa poslanstvo države in pa družbe. Seveda pričakujemo, da na nek način bo tudi predsednik republike te naše kriterije in pa ta izbor upošteval in lahko vam zagotovim, da v tem trenutku, v tej izmenjavi imen smo v procesu, ko si precej podajamo roke. Tako da težko pa karkoli zdaj res še dokončno komentiram. Treba je počakati na končno odločitev predsednika republike. Kot rečeno, tudi še predvsem pri iskanju tega 4. kandidata je še nekaj odprtega prostora. Vsekakor pa tudi razumemo, da je potrebno čim širše izven tudi koalicijsko soglasje o primernosti teh kandidatov, tako da še prepuščamo postopku, da potem pride do teh končnih predlogov. To sta 2 zelo, zelo različna procesa imenovanja. Tudi veste, da so institucije, ki so vključene v en proces ali pa v drug proces, zelo različne. Pri fiskalnem svetu to na predlog vlade počne državni zbor, ustavni sodniki pa seveda državni zbor odloča na predlog predsednika republike, tako da tukaj ni nikakršnih medsebojnih povezav oziroma prekrivanj v teh procesih. Glede podpore članov fiskalnega sveta, potem pa še glede podpore
za potrditev te vaše neformalne želje, da on počaka toliko časa, da se vi uskladite glede članov fiskalnega sveta? Edino pričakovanje, pa tudi usmeritev pri delovanju poslanske skupine SMC je, da državotvorno sodelujemo v vseh teh procesih, ki imenovanja kandidatov, ki so v pristojnosti Državnega zbora Republike Slovenije. Za fiskalni svet veste, da je kar nekaj poskusov že bilo narejenih in da ustreznega političnega soglasja do danes ni bilo. Pričakujem in želim, da se bo vlada, da bo vlada še v tem tednu posredovala seznam treh kandidatov v državni zbor in da bomo končno ta proces tudi z ustrezno večinsko, dvotretinsko večinsko podporo tudi potrdili. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe pa je običajna po rokih sedaj predvidena menjava ustavnih sodnikov, ki jim je mandat oziroma jim bo mandat v marcu, mesecu marcu potekal, tako da tukaj le gre pa za čist en drug proces, ki teče pa zaenkrat še po čist nemotenih in običajnih časovnicah dalje. Hvala lepa. Hvala. Lepo pozdravljeni. Zdaj popravljamo nov krog pogovorov pri predsedniku republike v zvezi z ustavnimi sodniki. Mi smo vam svoj predlog že povedali, že na prvem krogu pogovorov, da mi od tega predloga našega ne odstopimo, še vedno predlagamo, da se za ustavna sodnika predlaga dr. Klemna Jakniča in doktorja Erbežnika. Kar zadeva ostale kandidate, pa stojimo na tem, da tisti, ki so sodelovali v postopkih kršenja človekovih pravic, pač ne izpolnjujejo pogoja za to, da bi jih mi podprli in tudi menimo, da niso primerni za kandidate za ustavne sodnike. Toliko na kratko. Ali sta vaša dva kandidata, gospod Bežnik in gospod Jakniš, v ožjem izboru predsednika vlade? Vidite, postopki so odprti, postopki tečejo. Koalicijske stranke bodo pač tiste, ki bodo se izjasnili o kandidatih in pač izvedli podporo ali podporo našima dvema kandidatima. Menimo, da bi predlog za ustavne sodnike moral biti uravnotežen, se pravi, da ima ta koalicija in opozicija predla predlogi po dveh kandidatov, tako da bi te štiri kandidate lahko izvolili z čim večjim, čim boljšim soglasjem. Zdaj, ki ima štiri kandidate, oziroma tri izbrane, no, tako pravite, ne, zdaj, ti trije, gledam, kako v to polarizacijo, ki zdaj menite in polko, recimo? Vete, mi predlagamo, oziroma smo za to, da predsednik predlaga cel paket, se pravi, so štiri kandidate, zdaj, mi smo povedali dva. Zdaj, če so doiskali kandidate zunaj tega nagovora, pač pričakujemo enak postopek, to se pravi, da bo prišlo do nekega ustreznega dogovora in soglasja med koalicijskimi in opozicijskimi poslanskimi skupinami.
tudi smo dobili na koncu nek uravnotežen predlog. Saj z katerega od teh dveh, ki jih omenjate, kaj posluha naprej na predsednikovem odboru? Jaz bi se pogledal, kaj tako razmišlja druge poslanske skupine mimo. Zdaj, te informacije se zbirajo pri predsedniku, predsednik bo tisti, ki bo pač v določenem trenutku ugotovil, ali kandidati uživajo zadostno podporo za nadaljevanje postopka v državnem zboru ali kot elementarnega stanja podpore ostalih poslanskih skupin kandidatov. A pa se tudi pogovarjate glede podpore ustavnim sodnikom v povezavi s podporo članov fiskalnega sveta v parlamentu? Vemo, da sta to dva različna postopka, dva različna pogovarjatelja, ampak odločate pa poslanci, ali je to vezana trgovina ali ne. Ali vi pričakujete, da boste imeli v fiskalnem svetu človeka, ki bo blizu vaše stranke ali pa bolj všeč opoziciji? Pri vseh postopkih, ne, kjer se izbira več oseb, ne, je na nek način pričakovano, da se upošteva neko načelo sorazmernosti. Vsaka modra oblast, katerakoli želje, pač ta kriterij mora upoštevati. Mislim, da ga upošteva tudi, ko smo, pač bili mi tisti, ki smo imeli vlado, smo zagotavljali tretjino tudi opoziciji. Bilo nobenih težav. Zdaj, ta mesec, ne, oziroma tej sreče, da vsi postopki stekli tako, kot morajo, imamo veliko kadrovskih odločitev. Ne samo ustavno sodišče, oziroma ustavni sodniki, ne samo člani fiskalnega sveta. Odločili so tudi o generalnem državnem tožilstvu, o svetu FIHO, o svetu zaradi difuzije, kaj vem, še kakšne stvari, o nadzornikih, ne, slovenskega državnega holdinga. Za zahtevne odločitve. Jaz mislim, da vlada ne, bi morala ne, pri takih odločitvah tudi upoštevati voljo tudi drugih, ne samo izključno koalicijski interes. Sploh pri odločitvah, ker se imenovanje opravljajo zadači v ustavnih sodnikih, vemo, da gre za 9-letni mandat. Ta princip je potrebno na način tudi upoštevati. A je realno, da predsednik republike predlaga kandidate za ustavne sodnike, še za to se? A je nakazal, da bo to storil? A se boste še postavljali? No, postopki tečejo. Zdaj, jaz sem drugi v tem drugem krogu bil na razgovoru pri predsedniku države, so še druge poslanske skupine, da je kakšen zaključek jutr, povdan, ne vem. In odvisno od tega je tudi odvisno od nadaljevanja teh postopkov, ki bo vodil predsednik. Zdaj, če ustreznega soglasja za kandidate ne bo, ne, s tem zagovarjamo princip, da se predlagajo vsi štiri in tudi vsi štiri za zadostno podporo, potem bo najbolj potrebno še kakšen napor narediti, da se pride do tega, bom rekel, zadostnim številom, da so podprtega predloga. Simona Kustec-Mikljecer je dejala, da ima predsednik že tri kandidate, ki naj bi uživali zadostno podporo. Je enako povedal predsednik tudi vam? Zdaj, podporo, ki pri nas uživa, ne, uživa da dva kandidata, zdaj, za ostala dva, ne, ki bosta, če bosta predlagana, ne, treba pač ta postopek spela tudi preko poslanskih skupin. Kot rečeno, predlagamo, da se oblikuje formalna lista, da se pravi, da predsednik predloži vse štiri kandidate za ustavnega sodnika in vse štiri, ki imajo primerno podporo, ne. Tudi podporo v opozicijskih strankah, oziroma tudi pri nas pri SDS. Mislim, da kakršenkoli predlog, ki bo asimetričen, glede podpore, mislim, da ne bo dobro za delo, ne bo dobra popotnica za delo v ustavnem sodišču. Najlepša hvala. Lep dan želim. Hvala.
ta pa nam danes absolutno podpira v poslanski skupini. Lep pozdrav. Upustil vas bi, da smo imeli pred predsednikom razgovor o tem pomembnih, pomembnih funkcijah. Predsednik je upustil, da enkrat ima tri kandidate, ki jih lahko in ki bodo tudi predlagal v državni zbor. To je gospod akademik Vavčnik, vojni doktor gospodin gospod Jakič in pa gospod Ačeto. Za četrtega, četrt, če ni znan in se bo iskalo še ime. Jaz sem ga obvestil in sporočil, da nam je seveda žal, ker sta dva veliko naša kandidata, ki smo jih mi, bom rekel, tudi na nekaj podpira podstopila. To je gospod Bohinc in gospa Šugman. Tako da glede na razgovor, bomo tudi v stranki še opravili razgovore in dobro pogledati, kdo bi lahko bil tudi še četrti kandidat. Tudi Pavčnik starejši, ne? Da. Gospoda Kredenja Pavšnika. Glede četrtega pa? Četrtega še nekega, nekega soglasja ali nekih nekega imena, tako da po predsedniku glede na pravo še kakšen so. Znači, če povače na mačovski seji, da se o tem odločali? Jaz mislim, da da, da se bo na mačovski seji odločalo. Tudi ta mačovska seja bo kadrovsko zelo zanimiva in mačovski bo točko. Po vašem občutku so ta tri imena vse tri zelo sprednjiva tudi za druge skovorje? Eto, seveda vsak, vsaka poslanska skupina, vsak poslanc ima svoj pogled, ampak zdaj zelo težko pa po njihovih predstavitvah, po njihovem znanju, izkušnjah in kljub temu, da smo politično lahko na drugih nasprotih, takim ljudem ne sprotuješ. Ker prej smo poslušali o tem, da bo potrebno na vsak način SDS-o na tež, na dva, dva. No, jaz ne vem, kjer, vedete, to je za njihova, njihova zgodba. Jaz mislim, da je res zadnji čas, da se nehamo v Sloveniji na tako pomembnih punktih, kot je ustavno sodišče, prešteva, da je bolj levo in da je bolj desno. Za vas so ti trije kandidati dobri kandidati? Jaz sem rekel, da bi bil bistveno bolj vesel, če bi bila na, na tem spisku gospod Bohinc, gospa Šurman, onda poslanska skupina socialnih demokratov ima 16. Ampak ono ste itak samo uslužili? Je, je. A je res krizane trgovine, ustavni sodišče, fiskalni svet? Kar se tiče socialnih demokratov, ne, ker žal nimamo tem oči, da bi lahko prvovali. Gospod Han, mogoče sem še to, koliko je pa za vas spremljiv gospod Jaklič, vemo, da je tvitev določene stvari ob procesu Patria, ga boste vi podprli, vem, da na Levici je bilo zaradi tega precej nevolje. Moja izjava ustavnih sodnikih poznate, v stališčih ustavnih sodišč, sodišč poznate, ker se v politiki vsak dan nekaj novega naučim, se bom izognil v nekih obsodb in za posamezne kandidate. Hvala. Kako je pačno ime? Ne vem, kako je. Je pa pravil, da to veliko se konja. To smo že prej bilo da. Marija. Mislim, da je kako Marija. Starejši. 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 Marija. Je pa sinji noti. Ja. Da je sinji noti. To je pa sinji noti. Da je sinji noti. Da je sinji noti. Za nas, kot smo videli sami. To pa se uvijek. Ne, pa učin. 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 Ne. Glede, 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 ne